Gledate oddajo Klepet ob kavi. Gost sam po sebi predstavlja neizčrpen vir sprostitve in Jasmina je meni tak fajn predlog. Gozdno kopanje. Poglejmo. Evo, danes predstavljam terapijo, ki je nekaj najbolj preprostega, nekaj najbolj enostavnega, kar sploh lahko obstaja. In to je Shinrin Yoku. Shinrin Yoku je v bistvu gozdno kopanje in terapija, ki je zelo, zelo izmerjena, znanstveno dokazana in tako naprej. Obstajajo zdaj že celo knjige. In sicer je finta vsega skupaj ta, da greš v gozd, da dihaš in noro je, kako se ti izboljšajo celice ubijavke, to je dobro, da imamo, kako se izboljša celo psihično počutje, kako se dejansko vse izboljša in Shinrin Yoku oziroma gozdno kopanje ima res nerealen potencial v Sloveniji, kjer imamo za res veliko, veliko gozdov, veliko, veliko takih in drugačnih priložnosti in ni izgovorov tudi, kadar si v porodniški, a ne? Greš lahko v gost in če tam preživiš nekaj ur, ima to učinke ne samo za tisti dan, ampak dejansko še za 2 tedna naprej kažejo raziskave. Ja, hvala Jasmina za tele informacije. Kaj pa, če bi si recimo lahko svoj efekt gozda pričarali kar doma, v dnevni sobi? Da bi se nahajpali s fitoncidi in da bi po možnosti še zraven hujšali. Paš se v bistvu lahko še sproščamo recimo po napornem dnevu, povečamo izločanje toksinov, pa še spodbudimo nastanje hormonov sreče. Ja, ne bi bila slaba, ampak zdajle bosa v tam raz, ne bi, jaz bi še raje v kakšno savno. No ja, če ste bolj zmrzljive sorte in bi raje seveda kot zmrzovali v gozdu, švicali v taki ultranaravni savni, potem vam povem, tudi to se da. Rusi so feni tako imenovane fitobočke. Kaj je to in kako je uporabljati pa seveda Marija Ana Kolman. Marijana, lepo pozdravljena. Pozdravljena, Neža. Zdaj, fitobočko smo mi malo poslovenali, ne? To ni čista prav izraz, verjetno, ne? Ja, ampak se tako lepo sliši, lepo da se sliši. Ljudem je vse jasno. Fito iz rastlin, to pomeni fitomedicina, fitoterapija, v sočku iz lesa sibirske cedre. To bi bil opisni prevod besede fitobočka. Uh-huh. Fitobočkanje pomeni fitoterapija v lesenem sočku oziroma v sočku iz lesa sibirske cedre z dodajanjem različnih eteričnih olj ali z dodajanjem različnih zelišč, glede na to, kaj človek potrebuje. Mhm. Ok, zdaj, slišala sem, pa boš ti verjetno to potrdila, če je res temu tako, da Rusi pravijo, da na dan, ko se savnaš, se naj ne bi staral. Tako je, to je kar njihov rek, tisti dan, ko se savnaš, se ne postaraš. In morda se sliši tako kot neka reklamna poteza, ampak ni. Dejansko, Rusi, ne glede na to, da je pač v Rusiji, vemo, zime so mrzle, ampak, kot rečeno, Rusom je savnanje v domačih savnah, to so lesene ali v fitobočkah, pravzaprav del kulture, del tradicije in pravzaprav tudi način osebne toalete. Uh-huh. Ne, marsikje, zlasti na sibirskem podeželju, ljudje nimajo vodovoda, nimajo kopalnice, tako kot mi, imajo pa savno ali fitobočko, v kateri lahko opravijo pravzaprav svojo toaleto. Poleg tega pa poskrbijo za svoje zdravje. In ta rek, tisti dan, ko se savnaš, se ne postaraš, bi lahko pravzaprav razložila z dogajanjem v organizmu, v času, ko si ti, na primer, v fitobočki. Uh-huh. Namreč, biokemijski procesi, ki jih sproži savna, ki ima dodana še zdravilna zelišča, imajo zelo enostavno razlago. Biokemijski procesi v organizmu stečajo tako, da se iz organizma izločijo stare, okvarjene celice, torej poleg toksinov, in če ti poskrbiš za konstantno, torej redno odpravljanje odmrlih celic, pomeni, čist matematično gledano, da v telesu zagotoviš prostor
za nastanek novih celic, ker praznine ni. To pomeni, če je tvoje telo zasedeno z odmrlimi celicami, ne, ženske to zelo dobro poznajo po zunanjem izgledu. Ne? Uh-huh. Kadar je koža na obrazu, videti recimo nezdrava, uh-huh. ne? To pomeni, da koža nima možnosti, da bi se obnavljala, ali ne dovolj kolagena, ali pač ni očiščena, ali karkoli. In nalaganje plasti odmrlih starih celic ima v končni fazi pač tak izgled. Ne? Če pa ti svoje telo razstrupiš, pač z, recimo v fitobočki poskrbiš za to, da te celice, ki so odmrle, tudi zapustijo telo, je logično, da bojo nastale nove, mlade celice. In poglej, zakaj se staramo? Staramo se zato, ker z vsakim letom, sploh pa z desetletjem, ne, je število starih, odmrlih ali celo okvarjenih celic, ne, kadar gre pri bolezni, vedno večje. In leto 50, tako imenovana Abrahamova leta, so nek mejnik, ko naj bi bilo število starih in mladih celic enako. Zato se večina ljudi do 50. leta stara počasi, potem pa nekateri kar uvenejo. Ne? To pomeni, da prepustijo, ne, tej enostavno matematični enačbi, da gre svojo pot. To pomeni, da z desetletji število starih celic narašča. Ne bi zdaj o vzrokih, ampak dejansko pa lahko na to vplivamo. To pomeni, če mi z fitobočka eno tako zelo, zelo, zelo enostaven način, ne, da poskrbiš za to, da je tvorba novih mladih celic večja, ne, kar pomeni, da dnevno, konstantno, s tem, ko ti uporabljaš fitobočko, iz organizma odpravljaš stare celice, nastajajo nove in zato so ljudje, ne, ki uporabljajo fitobočko, videti tako sveži, mladostni, zdravi in tudi srečni, tako kot si omenila, ne, sproščajo se endorfini, hormoni sreče in je enostavno to odličen antidepresiv. Ja, hvala, ker si to tako res lajšno razložila, da zdaj vsi razumemo. Torej, lahko zaključimo, da ima pravzaprav fitobočka terapevtski učinek. Seveda, fitobočka ni namenjena le znojenju. Ne? Poglej, razlika med klasično savno in fitobočko ni le v tem, da ti v klasični savni pravzaprav res, da z dodajanjem določenih eteričnih olj dosežeš določen učinek, ne, fitoterapije, ampak v tej klasični savni več ali manj, ne, ljudje tudi hodijo za to, da se preznojijo, torej izločijo z znojem toksine, toksine in tako naprej. V fitobočki, ne, pa ti dosežeš ne le to, da se preznojiš in z znojem izločiš strupe, ne, in to sproti, ne, vsak dan, ker redko kdo si lahko privošči, res, da bo hodil v neko savno in jo plačoval vsak dan, če imaš pa ti doma, nimam, pa ljudje hodijo celo po večkrat na dan v fitosavno. In kaj se zgodi? V fitobočki se prvič glava je zunaj, to pomeni glava, ni obremenjena s tisto vročino, ki je marsikomu zelo naporna. Ne? Ampak glava je zunaj, kljub vsemu skozi to odprtino v fitobočki prihaja tudi zrak, para, da jo lahko vdihavaš. Ko ti sediš v fitobočki, se zgodi vrsta biokemijskih procesov v organizmu, ki rezultirajo k tistemu, kar je pravzaprav priporočilo. Doktor Korepanov fitobočko, recimo kot fitoterapevtski način ohranjanja ali vračanja zdravja, priporoča praktično pri vseh boleznih. In ljudje, ko recimo preberemo
pri srčno-žilnih boleznih, respiratornih, boleznih sečil, rodil in tako dalje, pa si rečeš, kar za vse. Ljudje smo navajeni, da za vsako stvar potrebujemo nekaj. Ne glede na to, je to prehransko dopolnilo, zdravilo. Tukaj pa kar na vse deluje, pri vseh bolezenskih težavah ne bi pomagala. V čem je skrivnost? Skrivnost je v procesih, ki se sprožijo v fitobočki v organizmu. Razširijo se krvne žile. S tem se poveča dotok krvi v srce, v ožilje. Srce more bolj delati, pljuča morajo bolj delati. Poveča se tudi dotok krvi in kisika v endokrine žleze, kar pomeni endokrine žleze, potem tudi lojnice delajo bolj. To pomeni, da ti dobesedno spodbudiš vse organe, tkiva, organske sisteme in tako dalje v organizmu, delajte, delajte, opravljajte svojo vlogo in zato je človek potem, ko pride iz fitobočke, kot prerojen, tudi če greš noter kot cunja, uničen, utrujen, slabe volje, prideš ven nov. In pa bojda z malo manj kilogrami tudi. Kaj s tem hujšanjem? Tudi, seveda. Nekateri se odločajo za fitobočko tudi zaradi tega, ker 15 minut v fitobočki od tehta 5 kilometrov teka. In seveda temu primerno izguba teže. Večina ljudi se pa seveda odloča za fitobočko in jo tudi uporablja pri vrsti zdravstvenih težav. Jaz tukaj opažam, da izjemno velik problem postaja pri ljudeh prav lokomotorni sistem oziroma degenerativne spremembe in druge distrofične spremembe tkiv in seveda tukaj fitobočka deluje bolje kot kakršnakoli terapija. Zdaj, fitobočka torej, v kombinaciji z eteričnimi olji torej, res poskrbi lahko vsakodnevno za odvajanje toksinov. Ne? Lahko to vsak dan lahko to uporabljamo. Seveda in ravno v tem je prednost. Ne? Če ti sproti odpravljaš toksine, ki jih pač prejemaš, nekateri zdravili, nekateri z nezdravim življenjskim slogom, nekateri z izpostavljenostjo, škodljivim zunanjim okoliščinam in tako naprej. In če ti to sproti odpravljaš, pravzaprav sproti skrbiš, da ne pride do škodljivega vpliva teh snovi na tvoje zdravje. Obenem pa sproti stimuliraš nastanek novih zdravih celic. In potem so seveda tudi določene tiste vsakodnevne težave, ki jih imajo. Ne? Recimo zelo pri ravno to, kar sem omenila prej, različne degenerativne in distrofične spremembe v tkivih. Če ti v izparilnik, torej v vodo, v izparilniku, dodaš zelišča, ki delujejo na te težave, to so recimo breza, šentjanževka, brezovo listje, šentjanževka, divji kostan, rožmarin, potem njivska preslica. Ti z vdihavanjem pare vdihavaš snovi, ki imajo zdravilni učinek na to vrstne težave. Če gre za respiratorne bolezni, astma, bronhitis in tako naprej, potem se seveda uporabljajo, na primer, idealno je eterično olje sibirske cedre, ki ima fitoncide, poleg tega pa tudi žajbelj, rožmarin, materina dušica. Skratka, pri določenih težavah je cela paleta fitoterapevtskih priporočil, je pa nekaj zelo pomembno. Tudi, če ne uporabljaš ali pa če morda nimaš znanja o učinku rastlin, ki rastejo recimo v našem okolju, na določene zdravstvene težave, ima že sama fitobočka, sama po sebi najboljši način zdravljenja pravzaprav vrste bolezni. To so fitoncidi. Fitoncidi se namreč sproščajo iz lesa, sibirske cedre, To so fitoncidi, morda kdo ne ve, to so
naravni baktericidi z močnim antimikrobnim delovanjem. Torej, prevodu deluje fajn proti virusom. Virusom, bakterijom, bakterijam, različnim vnetjem, delujejo tudi pomirjevalno. No, profesor Tokin, ki je uvedel ta termin fitoncid leta 1929 v strokovni literaturi, opisuje svojo raziskavo v tajgi, v cedrinem gozdu in so namreč opravili meritve zraka in ugotovili, da na kubični meter zraka obstaja le od 200 do 300 enot patogenih organizmov, medtem ko je znano recimo, da v operacijski dvorani dopuščajo od 500 do 1000 enot. To pomeni, da je zrak v tajgi, v cedrinem gozdu praktično sterilen. Fitoncidi so sekundarni metaboliti, s katerimi rastlina deluje na zaščito. To je pravzaprav rastlinski imunski sistem in ko ti sediš v fitobočki, veš, tudi če se ne savnaš, če greš samo za par minut posedeti, ko prideš utrujena iz službe, vdihavaš fitoncide in pravzaprav dobiš to bogastvo, ki ti ga sicer da sibirska tajga. Torej, fitoncidi so res zakon, ne? Kaj pa recimo nasplošno ta fitoterapevtski protokol fitobočkanja, kakšen je? Kako se ga lotimo? Da bomo največ imeli v bistvu. Zelo enostaven. Priporoča se 15 do 20 minut savnanja v fitobočki z dodajanjem zelišč, ki so pač potrebne za določeno ali kronično ali akutno težavo. Po savnanju obvezen mrzotuš, mrzla reka, mrzlo jezero, še bolje, pa seveda sneg in potem nekateri grejo še enkrat, taki bolj vzdržljivi celo dvakrat, zlasti športniki v savno, sicer pa po savnanju v fitobočki počitek. To je zelo pomembno. Zelo pomembno, zato da se res lahko ta proces, ki ga sproži fitobočkanje, torej regeneracija, na celičnem nivoju, zato ne, gre za regeneracijo vseh organov in tkiv, izrazi in spelje do konca. In zelo pomemben je tudi ta seveda, efekt vroče, hladno. Ne. V fitobočki sicer je temperatura od 45 do 50 stopinj. To je prijetno. Potem se gre pod mrzlo tuš in ta kombinacija, torej vroče, ko se žile razširijo in mrzlo tuš ali mrzlo sneg, ko se žile skrčijo, ne, je dodatno prispeva k krepitvi krvožilnega sistema. Žila se raztegne, se skrči, potem se spet raztegne in s tem zagotavljaš ne le odlično stanje svojih organov, ampak tudi krepak imunski sistem. In poglej, Sibirci, ne glede na njihovo sedemmesečno zimo, abnormalno nizke temperature, tudi 50 stopinj minusa, tudi življenjski pogoji, ki niso idealni, ne, merljivi z evropskimi merili, pa vendarle so ti ljudje čvrsti, zdravi in odporni. Ne? Ja. Še nekaj bi vprašala, kaj pa voda? Ne? Koliko pomemben je vnos tekočine torej med samim izvajanjem fitobočkanja? V času, ko si v fitobočki, seveda telo izgublja tekočino, odvisno nekateri več, drugi manj, ki jo je seveda po savnanju potrebno nadoknaditi. Najboljša formula, jaz sem bila zelo pozorna, kako je dr. Korepanov lani na šolanju iz fitoterapije razlagal protokole. Najboljša formula je, da uporabljaš potem za kot čaj enaka zelišča, kot si jih uporabljal v fitobočki. Hvala za tale recepte. Hvala lepa, Marijana. In seveda, dajmo se čim prej fitobočkati in predvsem lepo pogreti, poskrbeti za krepak imunski sistem.